tem videovodičem si bomo pogledali, kako v Audacity zlepiti nekaj glasbenih posnetkov skupaj in iz tega narediti nek glasbeni miks. Če najprej pogledamo, kako smo tole naredili kot primer. Nečel mega mix. Vidimo, da imamo različne sledi. V prvi sledi smo se posneli kot uvodno špico, to bote tudi vi naredili. Potem bote poiskali tri komade, spravo te komade se mi je snajdel na strani bandsound.com, lahko tudi kje drugje, važno je, da so brezplačni in sedaj bom bi rad pokazal, kako te komade skupaj zlepiti. Se pravi, če pritisnemo datoteka pa novo, da odpremo nov projekt, se bomo najprej posneli, se pravi, da naredimo neko kratko vodno špico, to ne vsak zase naredi po svojih željah, pritisnemo gumb za snemanje. Želim vam prijetno poslušanje in ustavimo naš posnetek. Zdaj vidimo, da je kar nekaj taza prostora, ki ne spada zraven, recimo tukaj na začetku 3 sekunde, bomo to porezali, tako da pritisnemo škarje in potem na koncu nekaj časa tudi. Rad vam bi pokazal še, če slučajno ne veste, kako se odstrani šum. Torej, šum se odstrani, tako da najprej izberemo del posnetka, kjer nič ne govorimo, izberemo učinki, poiščemo odstranjevalnik šuma ter izberemo dobi profil šuma. S tem smo dobili profil šuma, ki se ga je Audacity zapolnil in sedaj moramo označiti cel posnetek, Ctrl A, gremo na učinke, spet poiščemo odstranjevalnik šuma in sedaj te nastavitev, ki so tukaj, pustimo ter pritisnemo v redu. S tem se je odstranil sam šum, vidimo tudi, da je posnetek zelo tiho posnet, in zaradi tega bomo sedaj še nekaj spremenili, se pravi pod učinki lahko zberemo normaliziraj, s tem se bo krivulja oziroma amplituda povečala. Nastavite pustite take kot so in pritisnite v redu in vidite, da je glasnost sedaj večja. Želim vam prijetno poslušanje. Tako, sedaj pa v bistvu moramo samo še uvoziti te tri naše MP3 pesmi, tako da pritisnemo datoteka, uvozi. Izberemo zvok, poiščemo naš prvi komad ter pritisnemo odpri. Ta prvi komad se bo v ločeni sledi pojavil, kot vidite. Sedaj se to prekriva. Želim vam prijetno poslušanje. Torej, lahko naredimo tako, da to prenesemo na konec prvega govora. To naredimo tako, da najprej označimo celotni prvi komad, takole kar z miško. Pritisnemo Ctrl X, da izrežemo komad, se postavimo na ustrežen čas, recimo na konec tega prvega posnetka in pritisnemo Ctrl V. Podobno lahko sedaj naredimo z ostalimi posnetki, se pravi ponovim postopek, da to teka in pa vozi ter zvok ter poiščemo ostale posnetke. In te posnetke bomo tako izrezali, da se bojo pojavili ob koncu prejšnjih posnetkov. Se pravi, s Ctrl X izrežemo in s Ctrl V prilepimo. Datoteka uvozi in še zadnji zvok in tudi tega bomo izrezali in ga prilepili na konec. Torej, vrstni red ne bo tak, kot si ga vi želite in sedaj lahko poslušamo, kako stvar zgleda. Gremo na začetek in pritisnemo play. Želim vam prijetno poslušanje. Opazili ste, da je nekje jakost zvoka večja kot druge. Zaradi tega lahko to še enkrat normaliziramo, Ctrl A pritisnemo, izberemo učinki, izberemo normaliziraj in s tem bo jakost zvoka povsod enaka, če pritisnemo v redu. Vidite, da se je sedaj jakost nekje zmanjšala, drugje povečala. Vse, kar moramo narediti, da je zadevo shranimo, da je teka export, izvozi kot MP3, poiščemo našo mapo, kamor bomo shranili, premeni to Audacity, poimenujte ta vaš izdelek kot ime in pa mix in to bomo sedaj shranili ter kasneje oddali v spletno učilnico. Se pravi, to bo stereo posnetek, torej posnetek, ki bo primeren za zvočnike z levo in desno postavitvijo. Tečas se lahko postavimo v spletno učilnico, torej pod multimedijo smo se postavili, pod poglavje zvočna predstavitev in gremo pod oddaj lastni video mix. Tukaj bomo šli na oddaj nalogo, poiskali našo nalogo, spuščico ter izberi datoteko. Rekli smo, da moramo pod dokumente iti, pod se pravi Audacity in poiščemo ter naložimo naš miks v spletno učilnico. Na to pa bomo te mikse spravili skupaj, da jih boste lahko vi poslušali in da
se boste lahko malo sproščali. Želim vam prijetno ustvarjanje in upam, da se kmalu vidimo v šoli.